Spoštovane gospe, spoštovane gospodje, samo kratka izjava, če dovolite. Socialni demokrati oziroma jaz imenem socialnih demokratov sem danes predstavil predsedniku vlade naš predlog za novo obrambno ministrico, to je podpredsednica državnega zbora Andrejo Katič, ki je izvrstna političarka, ima izkušnje pri vodenju in je podpredsednica državnega zbora in sem vesel, da je predsednik vlade sprejel naš predlog in je sedaj tudi to njegov predlog za obrambno ministrico Republike Slovenije. Socialni demokrati smo predlagali Andrejo Katič tudi zato, ker tudi do sedaj smo imeli obrambno ministrico, ki je dobro vodila ministrstvo za obrambo in verjamem, da bomo z gospod Andrejo Katič to tradicijo dobrega vodenja ministrstva tudi nadaljevali. Kakšna referenca pomaga na obrambnem področju, gospa? Gospa je dobra političarka, je pravnica, ima izkušnje iz vodenja in to je to, kar obrambni resor v tem trenutku potrebuje. A boste skupaj s SMC-jem vložili ministrsko kandidatko, vemo, tudi oni iščejo šolskega ministra in pa ali morda poznate vi predlog SMC-ja za šolskega ministra? Ja, predsednik me je danes tudi seznanil, ko smo imeli pogovor na štiri oči, kako potekajo iskanje in pogovore, kar se tiče šolske ministrice. Seznanil me tudi, kdo so kandidati in da bo odločitev sprejel do konca tega tedna. Kdaj pa bo gospod predsednik vložil kandidaturo v državni zbor, kar se tiče gospod Andreja Katič?